bistvu vsaka olimpijska proga je mogoče malenkost lažja. Zdi se mi, da bi lahko naredili še malenkostne spremembe, ker nekatere tvorbe še ne funkcionirajo čisto tako, kot bi si želeli, ampak drugače mislim, da je zna biti zelo zanimiva. Je pa tako, ja, ker prve dni nam je kar povzročala težav, tako da ja, je v redu, pozitivna ocena. Zdi se mi najbolj podobna Riu, mogoče je še malenkost manjša izvedba, manjši paci. Mogoče, kaj pa vem, do zdaj mi je bila mogoče londonska najbolj všeč, je najbolj divja, ampak vsaka je po svoje zahtevna, tako da, ja, takšna je. Še lažje, kot kar v Rio, edino kar je tle dobro, so protitoki, zrteja, ker so zelo močni in zelo dobro zagrabijo. Bojo mogli pa še veliko popravkov narediti sploh po sredini, čez cel kanal dol, zrteja, ker je preveč teh ovir popodno in pol se voda kar razpoši in ni nekega konstantnega toka in v bistvu te zelo meče ven z balansa in mora biti skozi pripravljen. Takrat, kot kar nisi pripravljen, te zelo hitro lahko odnese mimo. No. Še najbolj zahteven zgorn del, no. Tako po težavnosti, po tehnični plati pa po moje kar dol od polovice dol, zaradi tega, ker ni glih divji in so tiste mehne rolce pa mehni valovi, ko te zelo hitro lahko vržijo iz tira in dejansko mora biti celo progo dol, mora biti kar skoncentriran in napadati, ker ko malo popustiš, se te kaznuje. No. Mislim, da jo bojo še kar dobro spremenili konfiguracijo proge, ker pač tu je le prva izvedba. Tudi v Rio so spreminjali pol po test eventu progo. Tle jo bojo tudi že malo prej, že zdaj med tem, ko smo mi tle dol. Tako da v bistvu jaz te priprave tle dol jemem kot neko vod v pripravljeno obdobje, ko prihajam. Ja, ni prav precej divja voda, bolj podobna je Rio de Janeiro iz leta 2016, olimpijska proga. Podobna je tisti, kar sicer meni ni najbolj všeč, ampak pač ta, kak je proga, tako moram odtekmovati in zato sem prišel sem, da se dobro pripravim in da dobro tekmujem, tako da jaz se borim naprej in upam, da mi bo tekel tako še naprej. Mislim, da je vsako progo treba naštudirati. Vsaka ima svoje zahteve in je to treba naštudirati in odpelati, tako da ni nekih posebnosti. No. Jaz mislim, da je zelo podobna Riotu. London, 8 let nazaj, mislim, da je bil malce bolj divji, tudi večji padec. Ta se pa lahko primerja z Riotom. Jaz upam, da bojo popravili še neki detajle, no, ker je zelo težko, ker se v bistvu veliko rol in valo se odpira, tako da ampak to prepustimo strokovnjakom, jaz se ne spoznam najbolj na to, tako da sem pa zelo vesel, no, da sem danes tukaj v ožjem krogu kandidatov za olimpijske igre in nasploh se dobro počutim tukaj v Tokiju. Ja, kar dobro, mene so všeč te umetne proge, ki so v bistvu tako, kot da bi v Gardalandu veslal, ki je tako umetno, valovčki in vse in prav uživam, no, kot da si v bazenu. Japonska mi pa zelo všeč, sploh hrana. Pa že nekaj okoli hodil, pa še bomo, ja. Treba vse pregledati tukaj, smo prvič. Ja, Japonska z izjemo te tekme mi je zelo všeč, no. Oziroma z izjemo rezultata. No. Drugače pa ja, je zelo lepa, Tokio je zelo velik mest, ampak je zelo enostavno.
Jeti z enega konca na drug konc, Japonci so zelo prijazni, ne vem, zaenkrat nima pripomba. Ja, v redu se mi zdi Japonska. Sem kar začuden, pač, kako so disciplinirani ljudje, pa v bistvu prijazni, tako da pa vse je čisto. In mi je všečno tukaj. Glede na to, da je konec sezone oziroma začetek nove, vse ni to čisto procentna koncentracija samo na tekme. Pač sigurno sem izkoristila to priložnost in sem vseeno gledala, kar si lahko. In zato, kar je res zanimivo, ta Japonska te preseneti oziroma očara na vsakem koraku, ker je res zelo drugačno od Evrope. In ja, mislim, da bi bilo škoda ne to tudi spoznati in izkusiti. To vzamemo tudi čas za raziskovanje mesta. Kljub temu smo na, v bistvu, mi končali sezono po svetovnem prvenstvu. Ampak še vedno nismo prišli za stojn sem. No. Dobro si je priti pred eno tako veliko tekmo, ogledati vse skupaj, kako poteka. In moram pohvaliti tudi organizacijo, ki vse štima, no. Kakor mora na tešnem rangu tekmo, tako da je super.